Hello, dobrodošli v novem make-up tutorialu. Danes bomo ustvarili tale make-up look, ko je tak malo skrivnosten, zapeljiv in mislim, da zato več kot primeren za zmenek s fantom, za obisk kakšnega koncerta ali zvečer pijačke v mestu. Z njim boš poskrbela, da bo tvoj fant oziroma izbranc imel učke sam za tebe in ga popolnoma očarala. Če te zanima, kako ga lahko ustvariš, ja, jasno, glej video naprej. Ok, puder imam že gor, mislim, da ste me kar velikrat videli, kako ga nanesem. Če slučajno še ne, si oglej kakšen moj prejšnji tutorial, v katerem razložim s katerim čopičem, kateri puder za kakšno priložnost. Mi pa gremo zdajle rajš na učke. Kar rabiš je črna barvica, jaz danes uporabljam, sicer ne vem čist točno, katera znamka je, sem že mečkem pozabila, gor piše All Day and Night. Zelo fajn je, da je barvica čim bolj taka špičasta, dobro ošiljena, tako da če je bolj pri koncu, jo samo ošilj. In zdaj jo bomo nanesli na tole spodnjo veko. Z barvico se približamo torej spodnji veki in začnemo takole odčrtavati. In ko je barvica približno nanešena, zdaj tudi če nisi bila ne vem kako natančno, bomo vse popravile, vzemoš neko črno senčko iz katerekoli paletke, tale moja danes je od Makeup Revolution. By the way, če slučajno nisi zasledila moje objave na Facebook strani, sem objavila, da lahko znamko Makeup Revolution dobiš tudi v Tuševih drogerijah, tako da, če bi rada imela, do zdaj smo bolj preko spleta naročale to kozmetiko, prečekiri drogerijo tu, in kjer boš najdla torej novo poličko z temi izdelki. Vzemaš čopič za spodnje trpalnice, tak mečkan manjši, da boš lahko ponovno kontrolirala sam nanos, ga pomočaš v tole črno senčko. In zdaj, kar smo do zdaj naredile z barvico, bomo še enkrat prekrile z čopičem, pa mečkan še potegnile tole črtico navzven. Za to črtico, ki bom zdaj naredila tule na zunanji veki, pa uporabam še tanjši čopič. Tak, za nanos eyelinerja bo super. Pomočam v tole črno in naredimo takole črtico. Zelo počas. Upam, da se ne sliš preveč ventilatorja, tamle mi piha in me ohlaja, tako da upam, da ni preveč moteče. Evo, tole pobarvamo, ponovno zamenjamo čopič, vzememo tega le za eyeliner, spet pomočam v črno in naredimo prav tako črtico. Zdaj pa lahko vse, kar smo do zdaj naredile, tudi mečkan zabrišemo, ker bo na koncu pol boljši spadal. To lahko narediš kar s tem čopičem, kjer si prej nanašala tole senčilo in takole mečkan vse zablendaš. Prehodi bojo ful lepši, v bistvu zato to delamo. Zdaj pa vzemam tole rjavo senčko iz te iste paletke, ki bomo nanesle v pregib veke, pomočam s primernim čopičem in jo takole nanesem na veko. Preden sem v bistvu nanesla tole barvico na učke, sem šla s pudrom čez veko, zato danes nisem uporabljala primerja. Tako da trik za vse tiste, ki nimate primerja, lahko nanesete kar puder, da bo sama senčka bolj pigmentirana. S to rjavo v bistvu dodamo učku malo globine, plus pomaga odpreti oči. Zamenjam paletko, tale je od znamke Golden Rose in vzamem tole oranžno. Enkrat mene vprašala, kje lahko dobi produkte znamke Golden Rose. V City Parku je štantek, v BTC-ju, v Hali A, pa zdaj se je v Ljubljani odprla še v centru. Tako da definitivno kozmetika, ki je cenovno ful dostopna, ima super izdelke, jaz recimo obožujem njihove šminke, tudi nad pudri sem navdušena. Tako da to so lokacije v Ljubljani. V Kopru vem, da imajo tudi v Supernovi, ja. Tako da pejte prečekirati, pa jaz mislim, da vam bo sigurno všeč. Če zgledajo moje veke danes mečkan zabuhle, so, bila sem prej na voskanju obrvi in ponovat mi kar mečkan takole natečejo veke, tako da zato danes ne zgleda kot
ponavadi. Evo, senčke mi smo zaključile, tako da zdaj bomo pa vzele eyeliner in tole črtico, ko smo prej ustvarile, povezale torej z veko in naredile tak cat eyes videz. Tale danes, ki ga uporabljam, pa je od znamke Rimmel London. Tukaj lepo skušam vedno narediti tako čim bolj špičasto koničko. Meni osebno je to ful všeč, tako da se vedno trudim, da mi tako uspe. Ok, gremo na maskaro. Namažem tako spodnje kot zgornje trepalnice. Tale je od znamke Catrice. Zdaj, če se tudi vam zelo rado naredi, da se vam maskara malenkost preslika na veko, ko si namačate trepalnice. Jaz vzamem samo čopič in vse potem enostavno takole zabrišem in je ta črna od maskari tak še malo taka vlažna in se da zabrisati v veko, tako da samo enostavno razmažem, ker če bi šla s kakšno patirano palčko čez, bi tudi lahko obrisala, ampak bi potem mogla senčilo vedno znova in znova nanašati. Tako da moj trik je, da vse preprosto samo zabrišem v veko. Ko je maskara nanešena, ponovno vzamem barvico in pobarvam še tale del, kjer je v bistvu nepobarvan. Da ni kakšnih teh belih vidnih linij. Ok, z lučki smo zaključile, gremo na senčenje obraza. Vzamem tole paletko od Kate Moss, znamka Rimmel London in mečkan zasenčem svoje ličnice. Vzamem tole sredinsko senčko in nanesem na lička. Punce, by the way, ful hvala za slikce z vašimi pršilkami. Ful so me usrečile, ker sem videla, da tudi vi upoštevate kakšen moj nasvet. Tako da hvala vsaki, ki mi je poslala slikco in mi s tem polepšala dan. Upam, da vam je bilo res kaj manj vroče. In ker vidim, da so vam takšni videi, naredi si sama, všeč, lahko pričakujete še kakšnega. Evo, pomočam ponovno ista paletka in zasenčimo še mečko naše čelo. Nadaljujemo pa z highlighterjem in je prav nekaj posebenega, tudi ko sem vam ga pokazala. Na Insta storiju sem dobila ful veliko vprašanj, kje se ga dobi, koliko stane. Dobiš ga v Millerju, poseben pa je zato, ker je v bistvu na tako kapalko. In pomočaš ta highlighter v tole stekleničko in potem takole nakaplaš, kolikor kapeljc želiš takole na svojo ličnico. In potem, ko imaš produkt na tičkih, jaz kar takole s prstom, potem vtapkam v samo ličnico. Ful je hud, res nekaj drugačenega, inovativenega, tako da, če želite imeti kakšen highlighter, preverite tegale. Ni tako zelo močen oziroma tako zelo opazen za tak bolj naravni videz. Če bi rade imele tako malo highlighterja, pa da ne izstopa preveč, potem bo tale prava izbira. Jaz ga moram prav pohvaliti, meni je všeč. Vedno sem za preizkušanje novosti. Tako da je prav zanimiv. Evo, in preprosto tudi na drugi strani takole s prstom potem zabrišaš. Zdaj pa manjka še moja najljubša stvar. Šminka, itak danes uporabljam tole od Kikota številka 12, takole v svinčniku. Glede na to, da so v bistvu učki zelo močni, zelo taki izraziti dramatični, bojo usta nekoliko danes bolj umirjena. Ta je v bistvu taka mešanica med rjavo, njut, mečken, rdečka stop. In tako, to je to. V bistvu, kar potrebuješ je ena paletka, kjer je notri rjava senčka, oranžna senčka, ena dobra črna barvica, eyeliner, maskoro pa mislim, da itak že imaš. Če ti je bil všeč tale video, ne pozabi stisniti enega lajka. Če še nisi naročnica mojega kanala, bom ful vesela, da se naročiš in do naslednjič, poljubčki. Čau!